mešanje v ljubezni in spolnosti in vas danes. Vi imate eno prednost, ki se reče internet. Z internetom živite, da se spremlja in prek interneta lahko upravite razpravo tudi o ljubezni in spolnosti in vsem tem. Iščete, vrstate. Mi v tistem času tega pripomočka nismo imeli. In smo to stvar komunicirali drugače, mogoče še nezaupne tiste besede v anteni brali, ni bilo toliko informacij, kot se danes tukaj. Ampak po drugi strani, če gledamo za spoznavanje novih ljudi, ki jih internet omogoča in je neka varna stvar, ker je virtualna, ni osebna, vi odrejete, kako bo komunikacija tekla, vi rečete, kdaj se bo končala, ne? Ko pa želite priti do neke ljubezni, pri spolnosti, greš ta z roko v roki, do konkretnega ne morate pa osebo spoznati, ne? In tam pa to enako gre, kot je šlo v naših časih. Tam pa je potrebna komunikacija, tam je tudi bolj zahtevno in pa seveda odgovorno. Nam lahko poveste namen današnjega otroškega parlamenta, kaj je osnovna tema in kako so potekale priprave? Otroški parlamenti so sicer projekt Zveze prijateljev mladine, ki je že nekaj časa v Kamniku ni, ampak mi smo čutili potrebo, da tudi naši otroci sodelujejo pri teh projektih in sicer je danes poteka že 19. otroški parlament in to je občinski parlament, z katerega bojo šli ti otroci, ki nas danes zastopajo in sicer iz osnovne šole Šmartno, bojo šli najprej na regijski parlament in potem v državni zbor na nacionalni otroški parlament. To je ena oblika demokratične vzgoje. Otrok naučijo se nastopati in predvsem izražati svoje mnenja. Letošnja tema je sicer zelo zanimiva zanje, ker je ljubezen in spolnost. Čeprav smo slišali pa tudi nekaj zelo lučnih komentarjev, da brez zveze taka tema, če ni prakse zraven. Tako da ste zadovoljni za udeležbo? Ja, zmeraj se udeležijo vse šole iz kamniškega področja in še celo iz osnovne šole, Moste, se nam vsako leto pridružijo, ker se nimajo pač s kom primerjati. Letos pa žal imamo pa istočasno oba parlamenta, tako da samo njih ni, drugače pa se bojo zdaj kar malo kresala mnenja oziroma bojo izmenjali svoje poglede na to temo iz 7 šol iz Kamnika. Najlepša hvala. Zavod Mladinski center Poslovnica Kamnik v svojih programih zavzema tudi programe za otroke. No in eden pomembnejših projektov programov za otroke je tudi občinski otroški parlament. Občinski parlament, torej za otroke, ker sami povedajo svoje mnenja, je zelo pomemben zato, ker se potem iz občinskega parlamenta mlajši gredo naprej v vsedržavni parlament, kjer izražajo svoje misli. No, sami parlamenti so pomembno, da ugotovimo, kaj otroci nekako mislijo o sami temi oziroma problematiki. No, in Mladinski center kot tak torej proba nekako tudi vključiti in nekako na podlagi nekih analiz potem lahko ugotovimo želje otrok, ki bojo kasneje potem postali neki uporabniki Mladinskega centra, torej kot mladi. Najlepša hvala.